Bistriški teater kulturnega društva Slomšek Slovenska Bistrica je minuli petek v Slomškovem domu premierno izvedel komedijo O mrtvih samo dobro. Gre za sodobno komedijo angleškega avtorja Erika Čepla. Predstavo, v kateri igrajo Tara Sinkovič, Tina Vidmar-Rajh, Blaž Gregorič, Klemen Sajko, Urška Fras in Bernarda Korošec, je režiral Niko Turk. Zunaj pa počija, vsa iz stekla in črni konji in s črnim perjem. Se bo mislil, da pokupavamo Drakolo. Ne, spektakl. Lani se je pač zdelo, da pač mora biti nekaj posebnega. Skušala je najprej nabaviti star gasilski avto. Gasilski avto? Pa moj bog, pa še brizgalni in sirene, ali kaj? Sama poslušaj. Zdi se mi, da bo zdaj nastopil tistem svojim turkiznem smokingu. Saj je oblečen turkizem smoking. Kaj? A ga res ne bi no pogledal. Ne, ona pa prav živo v tem. Kaj pa pričakuješ od njega? Da bo vreščala v okolji in zapulila vse? To ti pa tudi ne bi bilo všeč. Ne, rad bi pa samo res nekaj iskrenih čustev. Samo to. Kaj ti moliš? Ja. Vse ne verjameš Boga. A za vsak slučaj. Bej tudi ni verjel. Enkrat mi je rekel, da verjamem samo v dve stvari. Ljubezen in usmeh. In v tej hiši ni bil deležen ne enega in ne drugega. Jaz pa mislim, da sta bila srečna. Na svoj način. Potem pa sta bila res srečna na poseben način. Če je bil tako srečen, zakaj se je pa potem ubil? Sve se ni ubil. Infarkt ga je. Preveč je pil. Kadar moški preveč pije, je kriva žena. Ti preveč piješ. No, saj. Pa, zakaj moram biti tukaj? Kje je zelo rado? Pri vrtnih vratih skrbijo, da ga ne bi zgrešili hiše. Lahko bi privezala neka balona na vrtu. Harvi. Črne balone. Pa vseeno ni smešno, no. To si moram zapisati. To je dobro. Da vdova ni preveč žalostna, mi je postalo jasno, ko je privezala balone na vrtno ograjo. Harvi, bila dobra. Harvi, zdaj ne pišeš več teksta za Deva. Res, ne več. Žal. Ti res misliš, da ona ni žalostna? Pa, kaj se vidi na njeno vrima? Pa ta stane celo premoženje, pa čeprav čisto kratka. Mogoče pa ravno zaradi tega. To počne iz spoštovanja do Deva. To počne iz spoštovanja do svoje postave. Človek mi pričakuje, da bo videl vdovine odline, kot v izložbi. Saj ne na pogrebu. Je že sigurno dal oglas v časopisah. Sveža vdova, dobro pripravljena. 90, 60, 90. Vegetarijanka, ne pije, ne kadi. In pripravljena na strastne avanture. Prednost imajo bogati in slavni. Tiho, lahko te dosliši. Hvala Bogu, da si vsaj ti normalno rečena. Sem normalno rečena? Tole sem že vnesila na pogrebu tvojega očeta in na pogrebu tvoje mame. Se splača imeti nekaj črnega uma v naših letih. Nikoli ne veš, kdo bo naslednji. Daj mene gledati.